Knjiga Greti in greh je mnogo več kot samo zgodovinski roman. Je roman o ljubezni, o znanju, o hrepenenju. Je roman, kjer se čustva prelivajo od najbolj blažene radosti pa do največje groze. V romanu spoznavamo zgodovinsko obdobje 17. stoletja, močno, turbulentno obdobje, ko je raziskujoč človeški duh že prihajal na plan, vendar so bile še vedno močne, mračne sile, ki so ga želele ukrotiti. To je stoletje, ko so bile na udaru močne ženske, preganjane kot čarovnice, mnoge od njih so zgorele na grmadi, tudi zato, da danes ženske lahko živimo tako, kot živimo.